Get mi le falče, iz Miše Mitja, 100 000 pozdravov, moje ime je Mitja. Z današnjo epizodo se počasi moje 17-dnevno potovanje po Združenem kraljestvu prevesi v drugo polovico. Naredil sem en velik krog po otoku Lewis. Glede na navedeni seznam, kaj sem si vse ogledal, najbolje je, da kar začnemo. Zjutraj sem si v hotelu privoščil škotski zajtrk. Poleg slanine, klobasice, jajca, gobic, pečenega fižola in paradižnika imamo še dve sestavini, Teti scones in black pudding. Teti scones je narejen iz pire krompirja, black pudding pa ni sladica, ampak ena vrsta krvavic. Zraven dobrega škotskega zajtrka pa zagotovo ne sme manjkati čaj z mlekom. V tem dnevu sem imel rezerviran turistični ogled z vodičko. Glede na napisano na spletni strani, nas bo na ogledu okoli 16 ljudi. In ker sem jutranji tip in je začetek vodenega ogleda šele ob 10. uri, sem zgodaj zjutraj šel še malo na potep po mestu Stornoway. Šel sem po enaki poti, kot sem šel prejšnji dan do hotela. Sedaj sem videl, da sem hodil po območju gradu. Na samem tem območju je tudi golf igrišče. To je eden izmed vhodov v samo območje gradu. Danes je potka izgledala še bolj mamljivo, ker je na njo posijalo sonce. Prečudovito se je bilo sprehajati po njej. Za trenutek sem se ustavil in občudoval posajena drevesa. Nato sem šel naprej v sam gozd. In pot me je vodila do gradu Lewis. Grad je iz viktorijanske dobe, ki se nahaja zahodno od mesta Stornoway. Zgrajen je bil v letih med 1844 in 1851 kot podeželska hiša za sira Jamesa Matthesona, ki je nekaj let pred tem s svojim bogastvom od kitajske trgovine z opijem kupil celoten otok. Zasnoval ga je glasgowski arhitekt Charles Wilson. Leta 1918 je posestvo, vključno z gradom od družine Mattheson, kupil industrialec Lord Leverhulme. Leta 1923 je grad podaril prebivalcem župnije Stornoway. Kot že rečeno, je leta 1844 Mattheson kupil škotski otok Lewis za več kot £500 000 in zgradil grad Lewis v bližini Stornowaya, pri čemer je več kot 500 družin odstranil iz otoka, tako da je uredil njihovo izselitev v Kanado. Nato je postal guverner Bank of England in drugi največji lastnik zemljišč v Veliki Britaniji. Leta 1845 je začel s programom izboljšav na otoku, vključno z izsuševanjem in gradnjo cest. Program je povečal med višavsko krompirjevo lakoto in do leta 1850 je na otoku porabil 329 000 funtov. Med letoma 1851 in 1855 je pomagal pri izselitvi 1771 ljudi. Pogled na sam Stornoway. Nato sem se odpravil po drugi poti do hotela. Med potjo sem šel mimo zanimive hiške. Zelo mi je bila všeč. Kar nekaj časa sem jo opazoval. Nato sem ob pogledu na Stornoway se počasi odpravil nazaj proti hotelu. Prišel sem do hotela, sedaj sem čakal mini avtobus in vodičko za ogled preostalega otoka Lewis.
Pri prijavi za ogled sem si lahko izbiral med nekaj lokacijami, kjer me lahko poberejo. Ura je odbila 10 in nobenega avtobusa. Čakal sem 40 minut in nič. Malo me je začelo skrbeti. Nato pa pride avto, odpre okno in starejša ženska vpraša, če sem se jaz prijavil za ogled otoka. Kar malo v šoku sem pokimal. Najprej se je opravičila za zamudo, nato pa se predstavila kot Annie. Razložila mi je, da sem se v tistem dnevu samo jaz prijavil, tako da bo edino mene popeljala po otoku Louis. Sedel sem se v avto in še kar nisem mogel verjeti, da bom imel zaseben ogled otoka Louis. Odpeljala sva se na pot. Med potjo je malo povedala o sebi, ter me tudi vprašala, kaj si želimo gledati. Povedal sem ji, da si želimo gledati kamne v Callandišu ter vasico Gerenanin Black House. Moram priznati, da mi je bilo na začetku kar malo nelagodno biti sam z vodičko, ampak sem se sprostil in užival v zasebnem ogledu. Otok je zelo nenaseljen, je le nekaj vasic. Ena od teh je bila Baile en Truizel, ki jo vidite na sliki. Annie mi je razložila, da te vasice imajo kar nekaj različnih cerkva, predvsem protestantskih različic vere. V šali je dejala, da ima vas skoraj več cerkva, kot je prebivalcev v njej. Glede na videno, bi rekel, da kar drži. V tej vasici sva zavila na stransko pot in po nekaj kilometrih sva se ustavila. Proti morju je bila videti le ena hiška. Ko sem se obrnil na drugo stran, pa sem videl kamniti kamen. Šla sva iz avta, je kar močneje pihalo. Vodička me je popeljala do kamna Clegg en Treshel. Pravijo mu tudi kamen sočutja. Kamen naj bi bil najvišji stoječi kamen na Škotskem. Visok je približno 5,8 metra. Na najdebelejši točki je debel 1,5 metra, obseg na dnu meri 4,75 metra. Po armensko bi lahko prevedli kot vrata ali prehod na vrh. Lokalna legenda pravi, da označuje kraj zadnje velike bitke, ki se je bojevala med sprtima klanoma Makelejev in Morrisonov. Vendar je to pravzaprav samoten pokončen kamen, ki je ostal od kamnitega kroga, zgrajenega pred približno 5000 leti. Kamen je zasedal mesto znotraj kroga, čeprav njena postavitev ni bila čisto okrogla. Predzadnji stoječi kamen je bil odstranjen leta 1914 in uporabljen kot preklada. Ko sva se odpravljala nazaj proti avtu, se je sonce malo pokukalo iznad oblakov. Čeprav je pihal mrzel veter, je bilo z užitkom opazovati naravo. In odpravila sva se naprej. Otok ima zelo veliko malih jezerc. Ustavila sva se ob eni majhni hiški, imenovani The Shilling Barvas and Blue. Shilling je koča na sezonskem pašniku, visoko v hribih ali v samotnih krajih na Škotskem in tudi v severni Angliji. Običajno so bile pravokotne z vrati na južni strani in malo ali nič oken. Pogosto so bile zgrajene iz suhega kamna ali trate. Pa si oglejmo notranjost. Presenečen sem bil. Stene so narejene iz kamna, streha lesena, pokrita z zemljo oziroma trato. Majhen prostor vsebuje majhno kuhinjo z jedilniškim priborom. Ter na drugi strani posteljo. Sprva sem pomislil, da je bila koča narejena za pastirje, vendar vodička mi je dejala, da je to le pol resnice. Naprimer, ko so doma morali zamenjati streho ali skidati od živali, je mož s svojimi sinovi ostal doma. Žena ter njene hčerke pa so morale ostati v Shillingih toliko časa, dokler niso mož in sinovi zamenjali strehe na domači hiši. Prav tako so morale žene spomladi in poleti na pašnike ob Shillingih pasti živino. Šle so tja in morali so prespati čez noč. Zjutraj so se zbudile
pa molzle krave in odnesle mleko domov v hišo, kjer so nahranile družino in naredile hišna opravila. Proti večeru pa so šle peš spati nazaj v Šilinge. Streha pa je bila pokrita zemljo, kar nisem mogel verjeti, da so dejansko tukaj živele le ženske in njene hčere. Prav tako, da je teh Šiling hiš bilo po nenaseljenih območju Louisa precej. Zanimivo, da so žene pol leta živele stran od svojega moža. Z vodičko sva se odpravila naprej. Dejala mi je, da je naslednja postaja tip hiš, v katerih so živele družine. Prispela sva v vasico Arnol. Arnol je naselje že več kot 2000 let. Kljub temu so hiše na svojih trenutnih mestih le nekaj več kot 100 let. Prvotno mesto Arnol je bilo ob morski obali, tik nad skalnato plažo, imenovano Mol Akladih. Tu so še vedno vidne ruševine majhnih ovalnih kamnitih hiš. Družine so živele v hišah Black House oziroma črnih hišah. Je tradicionalna vrsta hiš, ki je bila včasih pogosta na Irskem, škotskih Highlandsih ter Hebridskih otokih. Na sliki vidimo Black House številka 39. Izkopana je bila leta 1995. Hiša je bila razdeljena na več delov. Hiša je bila ločena na del, ki so jo zasedali ljudje, drugi del pa živali. Trenutno so ostali le kamniti zidovi, brez strehe. Bivalni del je imel ravna tla, verjetno za namestitev zabajev in drugega pohištva. Tukaj na sliki vidimo eno od delov hiše. Včasih je bila na vrh streha iz slame. V predelu, kjer so imeli živino, da so lahko skidali, so morali odpreti streho. Po skidanju so nato še enkrat pokrili streho. Vodička Annie mi je tudi dejala, da je to hišo morala uporabljati bolj premožna družina v tistem času, ker je imela več delov v primerjavi z ostalimi črnimi hišami. Kot vidite na sliki, so vrata iz enega dela hiše do drugega, vendar s pomembno lastnostjo. Vhodna vrata, ki so gledala proti morju, so bila nizka, da si lahko prišel notri samo v primeru, če si se splazil po štirih. Na drugem delu hiše pa si se za vstop v hišo mogel le malo bolj skloniti. Zakaj to? Če je nekdo napadal iz morja, se je moral ta splaziti po štirih. S tem si ga lažje onesposobil, če je bil ta na vseh štirih in gledal v tla. Moram reči, da vsaka čast na to pogruntavščino. Ni neumna ideja. Da je morala biti družina premožnejša, govori tudi podatek, da je bila vasica čisto ob morju. Ta hiša pa je bila bolj na vzpetini ter na samem. Ob pogledu na hišo ter morje sem se spomnil zgodbe od moje prijateljice Maje. Tisto zgodbo bi lahko brez težav umestil sem. Gre pa takole. Poglavar vasi se je zaljubil v dekle. Noro sta se zaljubila drug v drugega. Rodila mu je sinove in hčere. Z vsakim letom skupaj sta se imela še bolj rada. Zaupala sta si lahko vse med sabo, brez obsojanja. Zdelo se je, da ju ne more nihče ločiti. Nekega jutra sta skupaj še poležavala v postelji, ko slišita vpitje. Pogledata ven proti vasi, ki je tik ob obali. Vidi se dim, prav tako vikinške ladje. Poglavar si nadane oklep in orožje. Še zadnjič poljubi svojo ljubezen in odhiti proti obali. Tudi dekle se pripravi za boj. Velikokrat jim je uspelo ubraniti vas, vendar je imela tisti dan slab občutek. Poglavar je prišel do vasi in se spopadel s sovražnikom. Glede na številčno premoč sovražnika so se kar dobro borili. Za trenutek pogleda na vzpetino na njegovo hišo. Srh ga je spreletel, ko je videl, da gre sovražnik proti njegovi hiši. On pa je obdan s sovražnikovo vojsko. Ko sovražnik vstopi v hišo skozi nizka vrata, dekletu uspe jih nekaj ubiti, vendar bilo jih je preveč.
Obema je ratalo jasno, da se bo zgodba končala. Oba sta se pred smrtjo v mislih zaobljubila, da to ni njun konec, ampak da se bosta zopet srečala v enem od naslednjih življenj in nadaljevala njuno romanco. Po 1000 letih sta se par zopet srečala. Zaljubila sta se na prvi pogled, kot da bi se že poznala od prej. Nezavedno sta nadaljevala romanco tam, kjer sta jo pred 1000 leti končala. Na drugi strani ceste stoji še en Black House iz leta 1885. Črne hiše na Louisu imajo strehe pokrite s slamo žita. Da slame ne bi odpihnilo, so te prepletene z vrvjo ter pričvrščene s kamni. Strešni les se dviga z notranje strani sten, kar predstavlja značilno izbočino na glavi strehe. Na koncu strehe je dana zemlja, kjer raste trava. Stene so kamnite. Tako živali kot stanovalci so si delili ista vrata in živeli na različnih koncih istega prostora. Nizke zaobljene strehe, dovršeno prepletene z vrvjo, so bile razvite, da bi se uprle močnim atlantskim vetrovom in debelim stenam, da bi zagotovile izolacijo in podprle bočne sile kratkih strešnih lesenih plošč iz napravljenega lesa. Arheologi predvidevajo, da je tak tip hiš bil na tem otoku že več kot 1000 let. To je pašota. Je gorljiva snov, nastala z poglenitvijo rastlinskih ostankov, zlasti mahov. Velik delež celinskih območij, zunanjih hibridov, sestavljajo barja, za katera je značilno veliko kopičenje šote, revne s hranili. To še posebej velja za Louis, kjer je bilo ocenjeno, da je šota prekrita s skoraj 595 km2 in povprečno globino 1,5 metra. Nanosi šote nastanejo, ko količina vode, ki vstopi v tla, preseže količino vode, ki uide. Ta visoka vsebnost vode v tleh preprečuje razgradnjo odmrle vegetacije, zaradi česar se rastlinski ostanki ohranijo in se počasi oblikujejo v kopičenje šote. Odvodnavanje barja se razlikuje od območja do območja, zaradi česar se šota hitreje kopiči v dolbinah skal in počasneje na gričih, kar povzroča značilen valovit videz večjega dela severnega Louisa. Nekateri bolj vlažni deli barja lahko povzročijo močvirna območja in zapleteno razpršenost plitvih šotnih jezer. Takim kupom, ki jo vidite na sliki, radi rečejo šotna banka. To je pa primer notranjosti. Ta del je bil namenjen živini. Da slame na hiši ni odneslo zaradi vetra, pa je bilo potrebno narediti vrvi. Hiša je bila zelo zanimiva. Res sem bil presenečen. Še bolj sem bil presenečen nad dnevnim prostorom. Kuhinja, jedilnica in spalnica so bili v enem prostoru. S pomočjo šote so kurili in kuhali. Spali pa so na slami v takšnih posteljah. To je pa pogled od zunaj. Zanimiva črna hiška, kaj ne? Na tem otoku je vse tako drugače. Kar 26.000 hektarjev na tem otoku je v lasti skupnosti. Nisem mogel verjeti. Čisto drugačen koncept, kot ga poznamo v Sloveniji. Eni je razložila na primeru, da je ena ženska ostala sama, brez svojih sorodnikov. Skupnost oziroma ljudje so jim nato pomagali s hrano in z ostalimi stvarmi vse do smrti. Tej skupnosti bi lahko rekli kot nekakšna država v državi. V lasti imajo celo restauracije in hotele. Poleg tega ima skupnost tudi ožje vodstvo in s tem volitve. Kar nisem mogel verjeti, da ta koncept kjerkoli v Evropi še funkcionira. Nekakšen kapitalizem, ampak s sočutjem do sočloveka in drugih. Skupnost gradi stanovanje v najem oziroma omogoča obročno plačevanje.
Če se ne motim, je rekla, da je najemnina takih stanovanj okrog 500 funtov na mesec. Za britanske razmere bi rekel, da zelo poceni. Po ogledu Black House smo si ogledal še tip hiš, ki so gradili po letu 1960. Take hiške so poimenovali White House ali bele hiše. Seveda v hiši ni smelo manjkati viskija in radija. Tako je izgledala dnevna soba. Tako pa kuhinja. Večina spalnic so bile v enem nadstropju višje. Na koncu so si pogledala še obiskovalni center. Na sliki je seznam arheoloških odkritij izpred 8000 let, pa do danes. Nato me je vodička Annie peljala za njo najboljšo restavracijo na Louisu. In ne boste verjeli, upravljajo skupnost. Bilo je videti, da je bila večina ljudi domačinov. Glede na jedilni list so bile cene kar ugodne. Slovi tudi po zelo dobrih tortah. Če boste kdaj na otoku Louisu, toplo priporočam, da se oglasite v Greenabad Kaylee Cafe. Imajo res zelo dobro hrano. Po predihu so si pogledala kitovo kost. 2 kosti, ki sestavljata lok, sta kosti spodnje čeljusti modrega kita in sta bili odstranjeni iz naplavljenega kita, ki je prišel na obalo leta 1920. Harpuna, ki je bila prikazana na sliki, je bila še vedno v kitu, vendar eksplozivni naboj v glavi harpune ni eksplodiral. Zato sta bila tako kit kot harpuna nedotaknjena. Lastnik, ki je postavil kosti pred svojo hišo, je imel srečo, da ni bil poškodovan, ko je harpunova glava eksplodirala v njegovi lopi. Na srečo ga takrat ni bilo v lopi. Nato sva šla v Dale Bek. Po gelščini se bek imenuje majhen, tako da bi lahko rekli majhni Dale. Ko smo že pri gelščini, Annie sem dejal, da sem na YouTubeu videl video, da ima škotska gelščina zelo veliko skupnega z arabskimi jeziki oziroma je zelo podobna. Pritrdila mi je. Dejala je, da ko je po TV-ju poslušala petje ljudi iz ene afriške države, mislim, da je takrat dejala iz Etiopije, si lahko razumel besedilo, kot da bi bila pesem napisana v škotski gelščini. Vendar, ko so ljudje normalno govorili, pa jih nisi mogel razumeti. Tako da ja, kjer je dim, je tudi ogenj, pravijo. Sedaj vas prepuščam jezeru in plaži Dale Bek. Me je Annie peljala še v Daly Moor, oziroma v prevodu Veliki Dale. Ko sva prišla, me je kar malo zmrazilo. Pred plažo je veliko pokopališče. Tukaj so pokopavali iz vasi, ki se raztezajo vzdolž zahodne obale Louisa. Naprej od pokopališča pa je prelepa plaža.
Nato sva šla z vozličko naprej. Parkirala sva zraven te zanimive hiške. Malo naprej pa se nahaja vasica Garenin Black House. Garenin je vasica na zahodni obali otoka Louis. Danes je vas najbolj znana po vasi Črnih hiš, ki jo sestavlja 9 obnovljenih tradicionalnih s slamo kritih koč. V teh hišah so živeli do leta 1974 in so bila zadnja skupina črnih hiš, ki so bile naseljene na zahodnih otokih. Vode v vasi ni bilo na voljo do 60. let prejšnjega stoletja. Leta 1989 je Svet zahodnih otokov ustanovil The Garenin Trust za obnovo hiš. Več kot desetletje kasneje, leta 2001, je bil projekt končan in obnovljeno vas je odprla princesa Anne. V teh hiškah lahko sedaj prespi kdorkoli. Postelja stane 25 funtov na noč ali 84 funtov za družinsko sobo. Pa si poglejmo vasico. V novejših črnih hišah so imeli tudi že bolj modernejše postelje. Po ogledu vasice sva šla z Annie naprej. Čez okno avtomobila mi je pokazala Don Carloway. Gre za izjemno dobro ohranjen brog. Na vzhodni strani nekateri deli starega obzidja še vedno segajo do 9 metrov visoko. Kaj je brog? Brog je prazgodovinski okrogli kamniti stolp na Škotskem. Ti stolpi nekako ne spadajo na Škotsko. Po izgledu in vrstah kamnov, ki so bili zgrajeni, so nekakšen tujek območja. Stolp vključuje značilnosti, ki daleč presegajo tisto, kar je potrebno za bivališče. Zasnova na primer temelji na glasbenih razmerjih. Njen zunanji in notranji premer ustreza oktavi. Stena se od severa proti jugu spreminja v debelini za pi. Glavna vrata so uokvirjena v razmerju 1,33 proti 1, kar ustreza noti F. Kot da bi bila rezidenca namenjena glasbeniku ali matematiku, ali pa morda opazovalcu neba. Veliko takih struktur, imenovane nurage, najdemo tudi na otoku Sardinija v Italiji. Na sliki levo vidimo nurage Ponte in nurage Ruju. Če pogledamo zgornjo desno sliko, so 3 strukture na otoku postavljene v obliki orijanskega obroča. 2 od teh struktur sta nurage. In kar je najbolj zanimivo je to, da je opazovalec lahko v vseh 3 stolpih pred 8000 let nazaj opazoval zimski solstici, bil priča dvigovanju orijonskega obroča ter dvigovanju zvezde Sirius izza obzorja. Če pogledamo desno sliko spodaj, je notranjost in zunanjost strukture iz Sardinije in iz otoka Louis zelo podobna. Nato me je Annie peljala na zadnji ogled. Na stoječe kamne v Callanisheu. Preden začnemo govoriti o kamnih, si poglejmo prevode. Callanish bi lahko po armensko prevedli kot izdelovalec kamna, oznaka skalne pečine, označiti ter prekrižati ali svetlopolt. V gelščini se stoječim kamnom pravimo tursahan. Po armensko bi lahko to prevedli kot vrata do kamnitega sedeža ali prestola ter vrh kamnitih vrat.
Po egiptovsko pa narediti popolno veliko deželo bogov ali prenos od boga sonca za izboljšanje velike dežele bogov. Kelleniš ima še eno ime, Kalaones. Armensko bi lahko prevedli pridi v krog brez meja ali pridi do nevidnega obroča. Prevodi ne razočarajo, kaj ne? Stoječi kamniti krog Kelleniš je sestavljen iz kamnitega kroga 13 kamnov z monolitom blizu sredine. V ta krog se povezuje 5 vrst stoječih kamnov. 2 dolgi vrsti kamnov, ki tečeta skoraj vzporedno drug ob drugemu, od kamnitega kroga proti severovzhodu tvorita nekakšen drevored. Poleg tega so v smeri zahod, jug, vzhod in severovzhod krajše vrste kamnov. Vsi kamni so iz iste kamnine, in sicer lokalnega levizijskega gnajsa. Znotraj kamnitega kroga je grobna komora, vzhodno od osrednjega kamna. Kamniti krog je sestavljen iz 13 kamnov in ima premer 11,4 metra. Kamniti krog ni popoln krog. Kamni so v povprečju visoki 3 metre. Prstan obsega 124 kvadratnih metrov površine. Na vzhodni imamo sončni vzhod na enakonočju, na zahodu pa sončni zahod ob enakonočju. Spodnji kamni nam kažejo jug Zemlje. Ti kamni so bili poravnani z vzhodom ozvezdja Plejad 3750 let nazaj. Kelleniševi kamni prav tako kažejo na obzorni položaj vzhajajoče lune na skrajnem severnem delu, ko se luna ne premika po nebu. S severovzhodne smeri se drevored navezuje na kamniti krog. Avenija je dolga 83,2 metra oziroma natanko 100 megalitskih jardov. Kelleniš se nahaja na idealni zemljepisni širini, s katere lahko označimo najjužnejši položaj lune in kako se vsakih 18,6 leta dvigne iz trebuha gore Kejlič en Mojntič ter se spusti zahodno proti gori Klišan. Čisto po naključju je lunin cikel dolg 18,6 leta. Lunarna krogla komaj preleti ozemlje in kmalu zatem spet zaide. Ko luno opazujemo z drevoreda kamnov, je to spektakularen prizor, saj se skriva za kamni. Pojavi se le zraven osrednjega in najvišjega monolita, tankega in vijugastega kosa, ki meri 19,6 čeljev, kar je po naključju enako višini kamnov iz Tenesa in podobnim po videzu. Druge oblike kamnov so zelo podobne tistim iz Brodgarjevega prstana in spet drugim iz otoka Aran, kljub temu, da so najdišča sestavljena iz drugačne geologije. Kar odpira možnost, da oblike niso bile izbrane naključno samo zaradi svoje estetike, ampak za izpolnitev še neznanega namena. Eden vizualno najbolj osupljivih kamnov na aveniji s poševnim vrhom in zakrivljenostjo je skoraj identičen tistemu, ki so ga našli 800 km stran na aveniji, ki vodi v Avebury. Kamni v Kellenišu na primer vsebujejo precejšno količino roževine, železovega silikata, ki se pretvarjajo v svetlobne palice, ki privabljajo električne in magnetne tokove namesto kamnov. Na levi zgornji sliki vidimo oblike kamnov iz Kelleniša ter drugih škotskih mest. Zelo podobnim oblikam kamnov, ki jih najdemo tudi v Karahunju v Armeniji, ampak še bolj je impresivno megalitsko mesto imenovano Mokirvet, ki se nahaja v hribih Kasi v severni Indiji. Armenska zgodovina navaja, da se je selitev v to, kar je postalo Sumerija, razširila tudi na vzhod preko plamen Arja in Aju, ki so se naselila v severni Indiji do 5000 let nazaj in tam nedvomno prevzela svoje tradicije. Mesto je sestavljeno iz masivnega kamnitega kroga, podobnega Brodgarju, vendar sestavljenega iz približno 90 kamnov, z dvignjeno ploščadjo v sredini,
kjer je skupina višjih kamnov, visokih okoli 6 metrov in tvorijo lok. Če bi prebivalcu Louisa ali Stenesa pokazali fotografijo tega kraja, bi si mislil, da je bila posneta na Škotskem, ker so oblike in višine kamnov take kot na Orkneyu in Louisu. Etnolog Christoph von Verheimerdorf je to verjetno najbolj povedal, ko je o najdišču zapisal: Na azijskem kopnem ni rase, ki bi do te mere razvila megalitsko tehniko. Njihova vrsta ogromnih kamnov je med najbolj impresivnimi megalitskimi spomeniki. Glede na obliko kamnov se verjetno strinjate, da so imeli graditelji teh kamnitih krogov enake prednike. Sledi kažejo na to, da so predniki graditeljev prihajali iz Armenije. V povezavi z Armenijo se največkrat omenjajo bogovi z imenom Anunnaki. Besedo Anunnaki je najbolje prevesti kot ljudje boga neba Anuja, njihova glavna naselbina pa naj bi bila blizu Kaspijskega morja, regije splošno znane kot armensko višavje. Upravljanje so prevzeli bog Anu, njegova božanska družina, sestavljena iz 7 mož in 1 ženske. Njihova velika skupščina je zasedala v prazgodovinskem mestu Nippur, kjer je vsak od 8 gospodarjev držal prstan božanske pravičnosti. Njih pa je vodil Anu, ki je držal en sam prstan, ki je vse povezoval. Ta skupina bogov, kraljev in kraljic je bila opisana kot prvotni vladarji, ki so bili spuščeni iz nebes, predniki božanske krvne linije. Imeli pa naj bi zelo svetlo polt in bili krepko višji od navadnega človeka. Ta skupščina je na primer postala predloga za 9 kraljestev, ki jim je predsedoval bog Odin v skandinavski sagi Volsunga. Njihova krvna linija je dobila vzdevek kačje ljudstva, iz katerega so nastale hiše indijskih svečenikov Naga, majevske dinastije Kanul in vzhodnih zmajskih kraljev. Cesar Justinij II. Je nekoč opisal skite kot med najstarejšimi rasami na svetu, starejše od Egipčanov. To je precejšna trditev, glede na to, da se vladavine faraonov, naštetih v Turinskem papirusu, začne okoli leta 41 tisoč let nazaj. Kljub temu pa so po besedah zgodovinarja Plinija pred skiti prišli ljudje iz armenskega višavja, Arameji. 7500 let nazaj sta bila nerazločljiva do točke, ko je bil skitski kralj Parul Skajorti sam armenskega rodu. To združevanje kultur je postalo temelj sumerske civilizacije, glede na to, da sta armenska kultura in skitska pisava več kot 1000 let pred sumersko kulturo in klinopisom. Zanimivo, da so po vsem svetu se materializirali miti, ki so za zanamce zabeležili strmoglavljanje zračnih izstrelkov in grozljivo poplavo, ki je sledila. Brez izjeme zgodbe opisujejo nekaj preživelih, ki jim pomaga skupina nenavadnih ljudi, ki so se pojavili iz morja, da bi jih naučili izdelovati orodje, potrebno za začetek ali ponoven začetek civilizacije. Vsako skupino je sestavljalo 7 posameznikov, ki jih je vodil karizmatični 8. Vodja je bil vedno v partnerstvu z ženo, ki je tudi njegova sestra. Osirius in Isis v Egiptu, Enlil in Ninlil v Mezopotamiji, Fuxi Ennu Hua na Kitajskem, Izanami in Izanagi na Japonskem, Viracocha in njegova neimenovana žena v Andih in verjetno Kiva in Hotu Matua na Velikonočnem otoku. To kaže, da so bili Aku Šemsu-Hor, Horusovi sledilci iz Egipta, Shining Ones oziroma sijoči, Heiru Apati, Uruke, Huari, kačje ljudstvo, Naga, Kanul, Ofiuša,
7 Ršijev, Apkallu in Anunnaki ena in ista skupina predpotopnih bogov, civilizacijskih junakov poplav in čarovnikov, ki si delijo isto pomorsko simboliko. Citat iz svete knjige Majev, Popol Vuha, pravi: možje ribe, ki so naredili veliko čudežev. Iz tega se kaže, da so vsi med seboj povezani s fizičnim opisom, dejanji in ideali, od Tiberije do Atlantika in Jukatana, od Japonske do Kitajske do Kambodže, od Polinezije in Indonezije do Indije, ter od Egipta do Anatolije in Mezopotamije. Je pa zanimivo, da veliko starodavnih skulptur po vsem planetu je upodobljen mož riba, mož s torbico ali torbica, v kateri naj bi bilo shranjeno znanje. Glede na znanstvene dokaze se je zadnja velika poplava na Zemlji zgodila med 10 in 12 tisoč leti nazaj. Uradna zgodovina nas uči, da so se prve visoke civilizacije začele 5500 let nazaj. Kako je potem možno, da plemena na različnih delih Zemlje častijo podobne junake ali bogove in govorijo enako zgodbo, ki se naj bi zgodila pred več kot 10 tisoč let nazaj? Kako je mogoče, da je bil mož s torbico upodobljen vsaj 3000 let nazaj na Bližnjem vzhodu in v Srednji Ameriki, v kraju Laventa? Nedavna odkritja dejansko spodkopavajo sprejeto paradigmo človeške evolucije. Rojstni kraj človeštva ne velja več za Etiopijo okoli 160 tisoč let nazaj, temveč za Maroko okoli 300 tisoč let nazaj. Uradno najzgodnejša civilizacija ni Sumerije, ampak neznano ljudstvo, ki je zgradilo tovarno in trgovsko središče na Češkem pred 26 tisoč leti. Kar zadeva jezik, se zdaj ocenjuje, da se je razvoj celotnega človeškega jezikoslovja za sklepanje informacij razvil pred najmanj 40 tisoč leti, medtem ko je starodavna umetnost, za katere verjamejo, da se je začela z janskimi poslikavami v Laskoksu okoli 19 tisoč let nazaj, zasenčila odkritje v siberijski jami 40 tisoč let stare, fino izrezlane zapestnice iz zelenega kristala, katera luknja s premerom 0,7 cm je bila ustvarjena z visokohitrostnim svedrom. Najnovejše raziskave zdaj izrezlano zapestnico postavljajo datum bližje 72 tisoč let nazaj. Poleg tega je bilo ugotovljeno, da je bila ženska figura Venere iz Berakhat Ram na Golanski planoti izklesana pred več kot 230 tisoč leti. Zaključimo pa s Solonom, ki je bil atenski državnik, ustavodajalec in pesnik, ki je živel 2600 let nazaj, je od egiptovskega svečenika pridobil zanimiv citat oziroma izjavo. Bilo je in bo veliko in raznolikih uničenj človeštva, med katerim sta največja z ognjem in vodo, kajti v resnici je zgodba, ki se pripoveduje v vaši državi, modne legende. Resnica pa je v pojavu premikanju teles v nebesih, ki se gibljajo okoli Zemlje, in uničenju stvari na Zemlji s silovitim ognjem, ki se ponavlja v dolgih intervalih. Svečenik je, kot kaže, razumel delovanje Zemlje. Od kje ga je pridobil? Zemlja se vrti z nekakšnim nihanjem na polih, ki zaključi celoten cikel v 25.920 letih. Pojav znan kot precesija enakonočij. To pomeni, da je danes Zemlja in zvezde na enakem mestu, kot so bile 25.920 let nazaj. Medtem ko se to dogaja, se Zemljina os v 21.600 letih nagne približno za 4 stopinje, kar se imenuje poševnost ekliptike. Se mi pa pojavljajo zelo zanimiva vprašanja. Ali je možno, da egiptovski svečeniki poznajo zgodovino in civilizacije Zemlje za več kot 50 tisoč let nazaj?
Ali so civilizacijo pomagali ustvariti vesoljci, ki jih častimo kot bogove? Je kaj resnice o zgodbi o Anunnakijih, da so nas klonirali s pomočjo njihovega DNK-ja, da smo bili ubogljivi ter delovna sila v rudnikih? Ali držijo zgodbe, da so Anunnaki imeli enake težave kot sodobni človek, od varanj, skrbi in drugih reči? Da so nas ti imeli radi na enak način, ko jih imamo recimo mi radi pse? Ali pa celo, da imamo v našem DNK-ju več DNK-ja različnih vesoljcev in smo nekakšen eksperiment vesoljcev? Zagotovo pa drži nekaj. Graditelji starodavnih struktur, ali so to naši predniki ali vesoljci, nas spominjajo, da jih ne smemo pozabiti in da naj se spomnimo in odkrijemo njihove nauke. Pa se sprehodimo po Callanišu. In počasi so se z vodičko Annie vrnila nazaj v Stornoway. Nad Annie sem bil zelo navdušen. Prav tako še takrat nisem mogel verjeti, da sem imel zasebni ogled otoka Louis. Izvedel sem res ogromno informacij o otoku ter veliko zgodb ljudi, ki so živeli na tem otoku. Annie me je odložila pred mojim hotelom, od srca sem si ji zahvalil za tako lep ogled. Jaz pa sem se odločil, da še nimam dovolj in sem se sam odpravil peš proti centru Stornowaya. Šel sem po drugi poti kot zjutraj. Tu vidimo vhod v posestvo gradu. Na poti sem videl zanimive skulpture in prišel v sam center mesta. Sprehodil sem se po Stornowaju. Spet sem prispel do gradu. Annie mi je med ogledom dejala, da so bila drevesa okrog gradu posajena šele takrat. Prav tako je bil takrat ustvarjen park. V resnici, ko sem prvikrat videl drevesa, se mi je zdelo, da ta drevesa ne spadajo na otok. Sprehodil sem se po parku gradu.
konec bi rekel kar kraljevske epizode. Zelo mi je bil všeč ta otok. Sprejet sem bil kot kralj. Imel sem čast imeti zasebni ogled otoka. Izvedel sem res veliko informacij. Prav tako sem zakorakal v drugo polovico mojega potovanja. V naslednji epizodi zapuščam otok Louis ter se odpravljam proti glavnemu mestu Highlandsov, Invernessu. Do naslednjič, čiri!